leta 1979 sem začel kot zasanjan fant v Aeroklubu Celje, kjer sem se odčlanil in zaljubil v letalstvo. Dolgo sem si to želel, vendar si to nisem upal priznati, da sem to zmožen sploh dojeti, da sem lahko pilot. Aeroklub Celje mi je dal prve napotke, kjer sem lahko svoje sanje uresničil. Pomagali so mi prebroditi mladost, usmerili so me v pravo pot. Tudi zaposlil sem se tam kot letalski mehanik in dobil prve izkušnje, kaj je sploh letalo. Zaljubil sem se do kraja v letalstvo. To mi je pomenilo življenje in moja dejavnost. Združil sem hobi in delo. Pot me je vodila po izkušnje v AHC Graz, kjer sem jih močno nabiral in delal pravzaprav vse zastonj, vendar dobil sem ogromne izkušnje. Leta 1983 naprej, 1984 sem nekje šel v Adria Airways, kjer sem delal kot letalski mehanik v izobraževalnem centru. Spet nove izkušnje, velika firma, kjer so mi dali spet podbudo vedeti še več, znati še več. Nakar po osvoboditvi Slovenije sem se odločil za samostojno pot. Zakaj? Privatno letalstvo in aeroklubi so se osamosvojili in so privedli do tega, da rabijo pomoč. Nekje ni bilo pravega servisa in jaz sem bil en prvih, ki sem začel to uresničevati. Resno, vozil sem se od kluba do kluba, servisiral, pot ni bila lahka. Vendar imel sem veliko spodbud iz strani strank in od klubov. Znanje sem še vedno nabiral in uresničeval. Nakar sem naredil z sklopu Adria Airways prvi servis v Sloveniji, kjer sem bil podnajemnik. Bilo je odlično. Delali smo, spoznavali nove stranke in tudi uspeh ni bil mali. Vendar vedno sem bil podnajemnik. Finančno je zato pomenilo za mene zelo težka pot, ker enostavno mednarodni aerodromi zahtevajo preveč odrekanja. Vedno sem si želel narediti nekaj, kar je mojega in kjer lahko še več dokažem za svoje stranke, za aeroklube in vse, boljše pogoje in več dela in več znanja. Na kraju nam je to uspelo. Vmes smo še se prestavili v Velenje, bilo je odlično. Tudi v Velenju smo imeli dober servis, vendar spet podnajemniki. V Aeroklubu Ptuj je nekako preskočila iskrica. Dali so mi vedeti, da se gradi industrijska cona ob letališču. Pomagali so mi in so rekli: Ferdo, daj. In res, tu je bilo nekako odločeno, župan Gorišnice nam je pomagal ogromno, pomagal nam je, da smo lahko kupili to zemljo. Tu v zadnji sem imel tudi, bi rekel, eno stranko, ki zelo verjame v mene, to je firma Magneti in je z vsemi garancijami stala od zadaj. Ne finančno, ampak garancije, da je lahko banka sploh prisluhnila in nam pomagala zgraditi tako velik servis v tem času, v času recesije, kar ni bilo enostavno. Zalogaj je kar velik, vendar uspelo nam je. To smo naredili, ta servis, za stranke, za nas, za boljše delo, večjo kvaliteto in večji uspeh. In tudi, da bomo priznani v tujini, ne samo v Sloveniji. V Sloveniji nekako mislim in Hrvaški, da me že kar dovolj poznajo. Vejo, kdo sem, poznajo moje delo in vejo, da bo sedaj še boljše. To smo si želeli in to smo naredili. Se vidiš, evo, to so mlade pilotkinje,
včeraj so naširali, kako vi boste tudi. Kilometrov, lahko narediš. Boš, spet je možete red. Mi smo se... Spoštovani poslovni partnerji stranke, sodelavci in dragi prijatelji, veliko veselje mi je pozdraviti vas v našem novem servisu, ko smo ga postavili z namenom nuditi vam najboljše. Kvalitetno, strokovno in napredno servisiranje vaših potreb. Ne bom več govoril, ker si želim samo, da uživate. Hvala. Želim pa, da prevzame besedo gospod župan Gorišnice, ki je eden od glavnih krivcev, da smo danes tu. Spoštovani zbrani, vsi skupaj lepo pozdravljeni v mojem imenu in pa v imenu občine, posebej pa je pozdravil družino gospoda Ferda in se hkrati zahvaljujem za povabilo, ki ste mi ga poslali. Vesel sem, da sem danes lahko tu med vami, da se odpira ta lepi objekt, v katerem boste tudi vi svojo proizvodnjo naprej delali. Zdaj si pa želim, da slavnostni trak prerežemo trije, ki smo krivi za to. Gospod Erman, firma Magneti, gospod župan in jaz. Prosim. Zdaj si pa želim, da naše hostese vas pogostijo. Čestitam mojemu bratu, da je tako uspešno zaključil svoj življenjski cilj, dosegel tisto, kar je vedno sanjal, upal, ki si še v življenju verjetno ni upal in mislil, da bo dosegel. No, kot vidite, nahajamo se izpred enega od največjih letalskih servisov za generalno aviacijo v Sloveniji, na letališču v Moškanjcih, kar je za nas, za sam Aeroklub Ptuj, izredno velika pridobitev, kakor tudi za celotno Slovenijo. Prvo bi čestitala Ferdu, čestitala na tem velikem dosežku njegovega življenja, leta in leta odrekanj, neutrudnega dela, dobili svoj vrhunc, neki dosežek. Zasluži si on ta servis in generalna aviacija zasluži njega. Veseli smo in vsa družina ga podpira. Otroka delata, delavnice pomagata mu. Jaz sem v pisarni, pač desna roka. In to je to. Z vso svojo pozitivno energijo, z vsem veseljem smo zraven njega, smo z njim, on z nami.